Vaše ekscelence, člani svetovalnega odbora in člani Mednarodnega inštituta IFIMES, dame in gospodje, spoštovani udeleženci današnjega dogodka in vsi, ki nas spremljate prek spleta. Dovolite mi, da vas najprej pozdravim in se vam zahvalim, da ste se v tolikšnem številu odzvali našem povabilu na današnji dogodek okrogla miza z naslovom Nezaupanje med Evropsko unijo in Združenimi državami Amerike, NSA. Tolikšna udeležba na današnjem dogodku kaže, da nam je očitno mar, ko gre za vprašanja prisluškovanj, pa tudi, ko gre za odnose med Evropsko unijo in Združenimi državami Amerike. Posebej pa bi pozdravil starosto diplomacije in predsednika svetovalnega odbora inštituta, gospoda Budimirja Lončarja, soprogo, kot tudi delegacijo visokih uradnikov iraške vlade, ki se tih dni nahaja na šolanju na našem inštitutu. Dobro večer, gospod. Škandal z vohunjenjem Ameriške agencije za nacionalno varnost za državljanje Evropske unije in evropskimi voditelji, kot je nemška kanclerka Angela Merkel, je zavezništvo med ZDA in Evropsko unijo postavilo na preizkus. Delegacija odbora za zunanje zadeve AFET Evropskega parlamenta je pred kratkim obiskala Washington. Član te delegacije je bil tudi slovenski europoslanec gospod Jelko Kacin. Glavna tema pogovorov je bila prisluškovalna afera ameriških obveščevalcev in vprašanje, kako obnoviti načeto zaupanje med državami. O teh in še drugih vprašanjih bosta na okrogli mizi spregovorila Jelko Kacin, ALDE LDS, poslanec Evropskega parlamenta, podpredsednik delegacije Evropskega parlamenta za jugovzhodno Evropo in poročevalec Evropskega parlamenta za Srbijo in profesor dr. Istok Podbregar, redni profesor na Fakulteti za varnostne vede Univerze v Mariboru in nekdanji direktor Slovenske obveščevalno-varnostne agencije SOVA. Okrogla miza bo v slovenskem jeziku, pogovor z udeleženci bo vodila moja malenkost Zijad Bečirović. Še enkrat dobrodošli in hvala, da ste se odzvali povabilu za današnji dogodek. Kot ponavadi, ko gre za okrogle mize, uvodna beseda našim uvodničarjem, gospod Kacin, izvolite, potem dr. Kobrega. Hvala lepa, Zijad. Hvala inštitutu in vsem navzočim za vašo prisotnost in zanimanje. Torej, delegacija odbora za zunanjo politiko je svoj obisk načrtovala v ZDA že veliko prej. Ampak eskalacija tega primera je potem spremenila prioritete razprav, tako da smo bistveno več časa namenili tej temi, kot bi jo sicer in kjerkoli smo se pojavili, smo razpravljali predvsem o tem. Stvari so tako eskalirale, da se je potem zgodilo, da je istočasno z nami prišla tja tudi delegacija odbora za človekove pravice Evropskega parlamenta LIBE, ki vodi preiskavo v zvezi z zlorabo informacij o evropskih državljanih na ozemlju ZDA, ki mora svoje poročilo končati do konca meseca februarja. Tako da so nekatera srečanja potem potekala skupaj na skupnih zasedanjih. Ampak ker gre za temeljna vprašanja človekovih pravic, vloge države in seveda obveščevalnih služb, je prišel za nami tja še odbor za ustavno vprašanje Evropskega parlamenta. Da bi ustvarili pravo klimo, pa moram najprej povedati, da se je Evropski parlament, ne samo v teh odborih, ampak se je Evropski parlament zavestno odločil, da bo Američanom dal zelo jasno sporočilo pred našim prihodom v ZDA, da se z vprašanjem temeljnih človekovih pravic ne gre poigravati. Zato je na glasovanju tik pred našim odhodom z večino glasov zahteval od Evropske komisije, da začasno zamrzne izvajanje sporazuma o izmenjavi podatkov, tako imenovan sporazum SWIFT. Največja politična skupina Evropske ljudske stranke je večinoma glasovala proti. Ampak tudi ta je bila deljena. Ampak zdaj vam lahko povem, brez da bi navajal kakršnakoli imena, da je splošno spoznanje v tej največji politični skupini Evropskega parlamenta, da so storili veliko politično napako, ko se niso pridružili glasovanju. Če bi z bistveno večjo večino, če bi tudi največja stranka glasovala za, potem bi bilo to sporočilo Američanom še toliko bolj jasno.
in dobro razumljivo. Skratka, oni priznavajo, da so zaradi domače javnosti zdaj vendarle prišli do spoznanja, da so storili veliko politično napako. Na drugi strani pa so Američani prvič, odkar se jaz ukvarjam z ZDA in tja hodim že skoraj 20 let, v situaciji, da razumejo evropske države, razumejo evropske inštitucije, da predvsem razume Evropski parlament, ko govori, da mi branimo pravice in nedotakljivost evropskih državljanov. Namreč v ZDA je razumljivo za vsakega kongresnika, ki ima dvoletni mandat, da so pravice državljanov nedotakljiva stvar. In ko gre za pravice Američanov, so pripravljeni izreči, narediti, storiti, karkoli že hočeš. Tudi sekundo ne razmišljajo o tem. Zdaj se je prvi zgodilo, da je Evropa rekla, evropski državljani, stop. In smo seveda reagirali, kot smo reagirali. Američani so to sporočilo sprejeli, so ga popolnoma razumeli in seveda tudi zelo profesionalno in odgovorno na to odgovarjajo, se odzivajo. Njihova zadrega je brezmejna. V tem njihovem boju zoper organiziran kriminal, ki je v zadnjem času, seveda predvsem po 11. septembru, popolnoma spremenjen in nadgrajen v boj proti terorizmu, enostavno pri njih ni meja. Ta boj proti terorizmu zahteva vse večje angažiranost. Zato je tudi NSA, Nacionalna varnostna agencija, se znašla v situaciji, da nima ne dovolj kadrov, ne dovolj tehnike, denarja še kar, ampak enostavno ni kos izzivom tega trenutka. Zato se jim je začelo dogajati, da je materijala za obdelavo apsolutno preveč, kot pa ga zmorejo sami procesuirati. In posledično je prišlo do tega, da so začeli najemati podizvajalce. Eden od teh je podjetje, kjer je bil zaposlen Snowden, in zoper to podjetje so prejšnji teden vložili tožbo. To mislim, da ste registrirali. Skratka, podizvajalec se ukvarja z obdelavo obveščevalnih podatkov. Oprostite, tega ni nikjer drugje na svetu. To je mogoče samo v ZDA. In odtujevanje teh podatkov se seveda še nadaljuje. Američani v tem trenutku nimajo nikogar, ki bi znal povedati, kaj se Snowden ima. Problem pa seveda v tem, da ti podatki, ki so šli k podizvajalcu, na ameriški strani niso bili obdelani. Tako tudi ameriška stran ne ve, kaj v teh podatkih je. Oni so podizvajalca najeli zato, da jim prečeše, predela, potegne nek izvleček, nekaj uporabnega in zato so v še v večji zadregi. Skratka, ni ga človeka v ZDA, ki bi znal povedati, dokdaj se bodo informacije še pojavljale v javnosti in ne vedo, kaj vse lahko pravzaprav še pride v javnost. Razmere so težko obvladljive. Končna posledica vsega tega pa je vse večji problem nezaupanja javnosti. Ameriška javnost ne zaupa več NSA, ko se dogajajo take stvari. Verjetno pa se strinjate z menoj, da pa smo v Evropi še veliko, veliko bolj občutljivi za kaj takega in da je evropski odziv zelo trd in zelo načelen in pravilen. Seveda lahko zdaj že povemo, da to, kar se dogaja v odnosih med ZDA in Evropo, med Evropsko unijo in posameznimi državami članicami, ni to stvar, ki bi se zgodila pred mesecem dni. Za vse to pravzaprav vemo že pol leta. Ampak ker Američani ne nadzirajo te baze podatkov, enostavno so nemočni predvidevati, kdaj in kaj se lahko pojavi in tako so se stvari zgodile pač zdaj. To je močno ozavestilo evropsko javnost. Seveda imajo Američani druge probleme doma, oni so bili zdaj v proračunski blokadi, morajo rešiti ta del problema. Ko smo bili tam, se je sesula spletna stran njihovega zdravstvenega zavarovanja. To je ključen projekt Obamine administracije. Zdaj lahko špekuliramo, ali je to računalniški kriminal, ali je politični kriminal, je kdo zavestno zrušil zato, da bi politično škodoval Obami, bojo ZDA priznale, da je šlo za napad hekerjev, za katerimi stoji kdorkoli že na
ta sistem zdravstvenega zavarovanja ali ne, to so vse vprašanja brez odgovora. In zaradi tega se Američani že dolgo niso potili tako, kot se potijo sedaj. Preden vam odgovorim, kaj smo se dogovorili in kako pravzaprav se Evropska unija in ZDA trudita popraviti vtis, preseči to krizo medsebojnega nezaupanja in graditi svoje strateško partnerstvo naprej, bi vam rad rekel nekaj drugega. ZDA so vsej tej svoji samozadostnosti in veličini prišle do spoznanja, da je njihova prihodnost v svetu odvisna od tega, koliko in kdaj in kako učinkovito se bodo znali povezati z drugimi. Če država, ki ima danes več kot 300 milijonov prebivalcev, na nivoju politične elite ugotavlja, da je prešibka za soočanje z izzivi prihodnosti in je prvič v situaciji, da se z Evropsko unijo pogovarja o poglabljanju partnerstva, da mi pripravljamo sporazum o prosto carinski trgovini in skupnih naložbah, s čimer dobesedno ameriški trg postaja naš domači skupni trg. Tako kot je naš evropski trg, tudi trg Južne Koreje, kjer smo že uveljavili sporazum o prosti trgovini, tako kot se z Indijo pogajamo o prosto trgovinskem sporazumu in vseh prehodnih obdobjih, zato da bi lahko na tem našem tako povečanem trgu dobili primerjalne prednosti za dostne količine, da bi lahko tekmovali z drugimi velikimi. Tako so tudi Američani prišli do spoznanja, da so brez Evropske unije, da bom pretiraval, premajhni. Ne bom rekel, da so liliputanci, ampak so nezadostni. In ravno ob teh političnih spostanjih in teh strateških premikih v ameriško-evropskih odnosih je prišlo do tega kolapsa. Zato moramo čim prej zapreti ta dosje in ukrepiti to medsebojno zaupanje. Drugo, Američani so ugotovili, da niso več najpametnejši in da nekateri morda o trgovini vemo več kot oni. In da to ne bo samo stvar deklaracij in podpisov, ampak da so to tisoči tehnikali, ki jih je treba upoštevati, da gre za vprašanje tehnoloških standardov, ki jih je treba dogovoriti. In se moramo dogovoriti o tem, kako bomo mi v tehnološkem, v razvojnem smislu tekmovali z drugimi v prihodnje. Ali bomo lahko še na nek način ponudili in prevladali z našimi tehnološkimi rešitvami v svetu prihodnosti. To je ključen izziv tega trenutka. In v tej luči je potem povsem normalno, da mi rečemo tri ključna sporočila. Prvo sporočilo je, da mi moramo zaščititi podatke, osebne in vse druge podatke. Znači, se pravi, krovni sporazum je nujno potreben in mora biti operativen. Drugič, mi se moramo skupaj boriti zoper terorizem, ampak tudi zoper računalniški kriminal. Cybercrime, to je zdaj največji izziv. Kajti, sej špionaža ni edina stvar, ta klasična, kot si jo predstavljamo. Veliko bolj boleča, veliko težje posledice ima industrijska špionaža, ekonomska špionaža. Skratka, tukaj moramo narediti neka pravila igre. Ker to pomeni, da vam na enak način lahko obdelujejo podatke o vsakem podjetju v Evropi. Jih zajemajo in poskušajo z tega dobiti primerjalne prednosti. Tukaj moramo narediti red. Ko pa gre za klasično špionažo, smo pa mi predlagali na načelno stališče. Zakaj bi se prijatelji in zavezniki medsebojno špionirali? To je nekaj, kar je v tem trenutku nepotrebno. Ali ne bi bilo bolje, da se mi organiziramo in se soočimo s konkurenco, s potencialnimi in dejanskimi sovražniki. Ne pa, da iz najtesnejših zaveznikov delamo sovražnike in so ti objekt prisluškovanja. Nimamo ne časa, ne volje, ne kadrov, ne energije, ne sredstva, da se s tem ukvarjamo, medtem nas pa prehitevajo po levi in desni. Skratka, mi potrebujemo en strateški dogovor na nivoju med Evropsko unijo in ZDA, samo tako nam bodo državljani verjeli in samo tako bomo lahko povzročili večjo gospodarsko rast. Sej, prosto trgovinski sporazum je pravzaprav namenjen prav temu. Zadnja misel, preden končam.
Mi smo se 2 leti mučili v Evropskem parlamentu, ko so različni lobisti poskušali preprečiti uveljavitev prostotrgovinskega sporazuma z Južno Korejo. Zlasti veliki nemški proizvajalci so nas rotili, da bo to uničilo njihove proizvajalce, kaj vse bo to groznega za avtomobilsko industrijo. Realne posledice so, da se je tam odprl enormen trg za draga, velika, težka, nemška vozila in da iz tega dela samo profitiramo. In da je Evropska unija iz dosedanje implementacije tega sporazuma potegnila veliko več, kot pa je izgubila. Veliko več smo pridobili, kot pa korejska stran. In če želimo povečati gospodarsko rast, moramo povečati izvoz. Da pa če rečem iz slovenske perspektive, če bojo Nemci izvažali končne produkte, potem bomo tudi mi kot dobavitelji podkomponent imeli možnost zaposlovanja in gospodarske rasti. In zato se mora ta Evropska unija vendarle soočiti s glavnimi in ključnimi problemi in brez obnove političnega zaupanja v inštitucije sistema, brez drugačnega zavezništva in partnerstva smo seveda odkorakali v zgodovino in nas v prihodnosti ni več. Skratka, severnoameriški kontinent in evropski kontinent sta si zavezana, da med seboj veliko bolj sodelujeta, če hočeta civilizacijsko, gospodarsko, finančno, kakorkoli že hočete preživeti v svetu prihodnosti. Hvala lepa. Najlepše hvala, gospod Kacin, na odličnih izhodiščih za razpravo, ki bomo nadaljevali potem, ko svojo uvodno besedo poda profesor dr. Tito Podregar. Dr. Podregar, izvolite. Ja, dobro večer, še z moje strani najlepša hvala za vabilo in seveda tudi za vašo prisotnost. Jaz bi se v svojem uvodu omejil na v bistvu res na tist poskus omejiti samo na obveščevalno dejavnost in tisto, kar je povezano z obveščevalno dejavnostjo. Torej, popolnoma jasno je, da tako posamezni kot inštitucije, kot države za kvalitetno odločanje potrebujejo kvalitetne podatke in informacije v realnem času, ali v gospodarstvu ali kjerkoli drugje. No in eden od servisov pridobivanja podatkov in informacij je tudi obveščevalna dejavnost. Še enkrat poudarjam, da je to servis neke politike, neke družbe, neke organizacije in tako naprej. Torej, nikako ni to neka organizacija, ki je v primarni ravni tista, ki tudi potem uporabi zadeve. Proces obveščevalne dejavnosti, kot veste, se pač enostavno izvaja vedno po istem postopku, torej na eni strani neka potreba po podatkih in informacijah, potem pridobivanje, njihovo razvrščanje, vrednotenje, analiziranje in distribucija informacij odločevalcem. Ta proces je v smislu tega, da je dinamika okolja takšna, v bistvu danes obremenjen v bistvu s to časovno komponento, ki jo na nek način zapolnjujemo z tehnologijo. Sam razvoj tega obveščevalno-varnostnega procesa oziroma obveščevalne dejavnosti v sodobnem okolju nekako gre v 2 smeri. Ena smer je pridobivanje podatkov iz neke javnih virov, javnih baz, ker gre v bistvu za izjemno veliko množico podatkov, ki jih je treba v zelo kratkem času v bistvu obdelati, da bi dobili tiste, ki so nam potrebni za odločanje. Torej, v tem delu, v bistvu, ker gre za javne podatke, pravzaprav niti ni problematičen ta proces, problematičen je bolj v tehnološkem smislu. Na drugi strani pa vendarle imamo tisti tradicionalni del pridobivanja podatkov, torej tisti ključni podatki, tisti, ki pomenijo piko na i v odločanju, pa so vendarle v neki zasebnosti, neki zasebni lasti in tu pridemo do fenomena človekovih pravic. Fenomena sem rekel zato, ker dejansko tradicionalna obveščevalna dejavnost posega v človekovo zasebnost, na drugi strani pa nek normalen demokratičen razvoj v bistvu zahteva najvišji standard spoštovanja te človekove zasebnosti. Zato je pač obveščevalna dejavnost takšna, kot je regulirana, nadzorovana, ima jasne zakonodajne okvire. No, in če se zdaj še ustavim na tem zakonodajnih okvirih, ta zakonodajni okvir, ki ga imamo
tako v Evropi, tako v, v bistvu v ameriškem prostoru, pravzaprav nima nekih večjih razlik. Vprašanje je samo v bistvu, na katerem preseku ga gledamo. Ne? Vsak zakon, ki nastaja, je v bistvu presek na nekem etičnem standardu, ki mu v določenem momentu sledimo. No, in če zdaj pogledamo ameriški prostor, torej iz vidika etike kot gonila zakonodajnega procesa in razvoja zakonodaje, je v bistvu morda ta okvir etike, ki mu sledi ameriški prostor, ne, nekako zasnovan trenutno na temeljih 11. septembra 2001 in v bistvu sledi temu, bom rekel, realističnemu pristopu do te etike, kjer je nacionalna varnost zaščita proti nekemu, ne vem, neki grožnji, lahko rečemo teroristični ali kakršnikoli drugačni, primarna v bistvu gonilo delovanja obveščevalnih služb, tehnologij in tako naprej. Tako da tu je v bistvu ta del problematičen. Mogoče je v evropskem prostoru, v tem pogledu, ki ima drugačne izkušnje, recimo s terorizmom ali pa z grožnjami, ki se sooča nekoliko z drugačnimi problemi, ta pristop, etični pristop k zakonodaji že ves čas nekoliko drugačen. Gre bolj za ta, bom rekel, posledični pristop v bistvu tega, da gledamo večjo uravnoteženost med samim potrebo po posegu v človekovo zasebnost in pa v bistvu med tistim posegom, ki se v realnosti zgodi. Tako da v bistvu ta razprava, jaz sploh ne gledam na to, da je kdo v prednosti ali so Američani v nekje zgrešili ali Evropejci, treba je povedati, da je obveščevalni proces pridobivanje podatkov po teh dveh principih, ki se jih omenil, poteka tako v Evropi, tako v Ameriki. Gre se samo za to, da je mogoče ta etična raven ali pa etični pristop nekoliko raznolik. Iz izvajanja gospoda Kacina smo slišali, da v bistvu ameriška javnost čuti drugače, kot je institucionalno recimo postavljena v tem trenutku. Torej, mogoče morda je tudi etika med posamezniki, med skupinami v okolju raznolika odnosa na tisto, kar je pač zakonodajno postavljeno v tem prostoru. Tako da tu imamo v bistvu ta problem. Naslednji problem je v bistvu naša percepcija, naša preobčutljivost. Če gledamo percepcijo recimo v slovenskem prostoru, ne, normalen slovenski človek je obremenjen z SDV-om, z našo preteklostjo, udbo mafijo, udbovskimi zadevami in tako naprej. V bistvu pa bi zelo težko ali pa zelo redki lahko sploh pojasnili recimo neke specifike SDV-a in tako naprej. Tudi tisto, kar se danes dobi v arhivih, ni tista realna slika celotnega tistega obdobja. Mogoče gre za nek presek v določenem momentu. Torej, ta percepcija tako posameznika, tako nekega okolja je zelo raznolika. Percepcija slovenskega človeka je popolnoma drugačna, kot je percepcija recimo nekega človeka iz večje države, kajti informacije in podatki pri nas potekajo izjemno hitro, smo veliko bolj seznanjeni, če lahko tako rečem, na osebni ravni kot kje druge in tudi bolj poglobljeno razpravljamo o teh zadevah. Druga zadeva je zdaj občutljivost posameznika, občutljivost na posege v človekovo zasebnost. Preprosto povedano, nekoliko iz enega drugega okolja, če recimo nas nekdo ukrade na cesti, da smo predmet nekega ropa, gledamo okrog sebe, kje je policist. Kje je policist, da bi nam pomagal in da bi začeli reševati zadevo. Če nas ustavi v prometu neka kontrola, čisto navadna kontrola policijska, smo jezni na policiste, bi, ne vem, kaj bi jim naredili in tako naprej. Skratka, gre za to občutljivost, kako in kaj so ti pristopi pač potrebni. Nekaj je potrebno še reči tudi o tem, tukaj je tudi izhodišče tega, kar nam je prej gospod Kacin rekel. Partneri naj se ne bi med sabo, bi naj bolj združeno delovali in tako naprej. Jaz se strinjam. Je razprava že nekaj časa, o katerih pogledih dejansko bi lahko
obveščevalne službe lažje sodelovale, kje bi morale bolj sodelovati in tako naprej. Ampak vendarle gre za neko tradicionalno dejavnost, ker gre za partnersko-konkurenčni odnos. Na eni strani se sodeluje, na drugi strani je pa vendarle neka konkurenca v določenih pogledih. In žal jaz ne vidim v tem bližnjem obdobju, da bi recimo se ta partnersko-konkurenčni odnos lahko kar kakorkoli spremenil. Mene izredno veseli, da je recimo že v letu 2005, 2006 in 2007 v okviru Evropske unije začela potekati razprava v smislu poenotenja etičnih pogledov, etičnih kodeksov za obveščevalno varnostne dejavnosti. Veste, da smo takrat prišli do prvih izhodišč v okviru Evropske unije za nov etični kodeks obveščevalne dejavnosti in jaz upam, da bo tudi v tej smeri ta etični kodeks le vzpostavljen in da bo to gonilo za neko skupno zakonodajo in potem ta zakonodaja recimo za neko skupno organizacijo, nek skupen pristop k sami prihodnosti. Toliko morda za začetek z moje strani. Najlepša hvala, dr. Podbregar, na odličnih izhodiščih. Zdaj bi začeli z vprašanji. Jaz bi imel nekaj vprašanj z oba vodničarja, tako da vprašanje se na oba nanaša. Vse tajne službe velikih in malih držav prisluškujejo z odobritvami pristojnih organov ali, ko gre za mednarodno okolje, brez njih. To, da se ZDA ne zdi pomembno prisluškovati recimo Bratuškovi, bolj me zanima, ali nam prisluškujejo sosednje države in pomembni mednarodni subjekti, kot so Nemčija, Francija, Velika Britanija, Turčija, Rusija, Kitajska. Vprašanje je v bistvu zelo specifično, ampak jaz ne bi se omejil samo na prisluškovanje. Torej, jaz bi rekel, ali nam recimo kdorkoli v tem prostoru recimo izvaja nad Slovenijo raznolike vidike obveščevalne dejavnosti. Če pogledamo Ljubljano, da se omejimo na Ljubljano recimo kot križišče med Panonsko in Padsko nižino, med Istanbulskimi vrati in pa med severom, vam že samo to križišče pove in zgodovina pokaže, da so se pomembne obveščevalne zadeve dogajale na tem križišču tudi skozi zgodovino. Torej, iluzorno je razmišljati, če zdaj uporabim to vašo prispodobo prisluškovanja Bratuškovi ali karkoli, da v bistvu v določenem momentu Sloveniji ali nad slovenskimi inštitucijami ne izvaja obveščevalne dejavnosti druge države, tako sosedne kot tudi tiste ostale, ki so večji ali manjši partneri na različnih področjih od Republike Slovenije. Jaz mislim, da ja. Da pa je na drugi strani potreba in tudi organiziranost, če zdaj rečem, tega nacionalnega okolja takšna, da je pač so določene službe dolžne v bistvu izvajati metode in oblike, kako v bistvu to prepoznavati in kako v bistvu se od tega tudi braniti. Jaz bi rekel nek en drug fenomen, ki se morda pojavlja te dni v časopisih in v medijih, torej da so v določenih državah, konkretno največ je bilo za Nemčijo omenjenega, v določenih ambasadah, torej tujih predstavniških eksteritorialnih področjih, neki prislušni centri in tako naprej. Jaz bi želel pokomentirati naslednje. V bistvu Dunajska konvencija daje nek okvir diplomatskega delovanja in jaz sem prepričan, da se tega okvirja države tudi držijo. Da pa v bistvu taki centri kot taki lahko delujejo na različne načine, v različnih oblikah, veliko bolje izven kakršnih koli tujih ambasad ali v Sloveniji ali kjerkoli druge. Toliko. Gospod Kacin. Tudi izkušnje iz preteklosti. Ja, jaz se vedno trudim, da bi bil ljudem razumljiv in vedno govorim o konkretnih primerih. Obveščevalne službe med seboj sodelujejo, brez dvoma. Podatke izmenjujejo in si med seboj pomagajo. Ko zakon v neki državi nekaj ne omogoča, potem pač službe sodelujejo na način, da ne kršijo lastne zakonodaje in neka druga služba dela za neko tretjo službo.
Skratka, kjer je volja, je vedno pot. Da sem zelo konkreten. Ratko Mladić je v Hagu. Dokler ni bil, so ga lovili. Tudi Karadžića so lovili. Službe so pri tem sodelovali. Ker slovenska služba ni imela zakonskih pooblastil, da bi to delala na območju Zahodnega Balkana, je iz Slovenije to delala neka druga služba za njo in za potrebe Evropske unije. Pa se je ta naša služba tako neprofesionalno obnašala, da je za notranje politične potrebe tu v neposredni bližini razkrila stanovanje, odkudar je neka služba to delala. Proti skupnemu sovražniku, da tako rečem. To je neprofesionalen pristop. To je slovenski pristop. V srbščini bi se reklo sve u kori svoje štete. Tako se pač dela. Na drugi strani seveda službe med seboj sodelujejo. In vse službe imajo tudi svoje protiobveščevalne oddelke. Če recimo, in zdaj ne izzivam Istoka, ampak če neka služba, pa ne bo vojaška ali pa civilna slovenske, na slovenski strani, posreduje podatek o tem, kje bi lahko prestregli Karadžića ali Mladića in trikrat za to pristojne enote pridejo prepozno, se postavi vprašanje, za kako je to mogoče. V končni posledici se aretira kakega državljana, kake zahodne države, prijateljske države v uniformi, v strukturah mirovnih sil, ki sodeluje z nekom, kot bi ne smel. Skratka, neka država, rečemo v tem primeru naša država, tvega življenja ljudi, ki zagotovijo informacije, ki prispevajo k stabilnosti celotne regije. Potem se pa tam nekdo iz političnih, nadnacionalnih razlogov iz neke druge države, pač odloči, da bo neko zadevo nekam posredoval. To seveda ne vzbuja medsebojnega zaupanja in to nadmodrivanje ima lahko katastrofalne posledice. Ali pa da vam grem še bolj konkretno. V Bosni velikokrat slišite povsem neutemeljene, neodmerjene napade na generala Morjoja, ki ga krivijo za vse mogoče. Ampak ta poveljnik UNPROFOR-a je osebno na svojo iniciativo ustanovil zaščitena območja v Srebrenici, Žepi in Goraždu. Je poskrbel za to, da so se stvari tam zaustavile. Pa se je njegova država odločila, da ga odpokliče, da bi v času njegove odsotnosti se lahko zgodila Srebrenica. To so zelo, zelo občutljive zadeve. In zaradi tega, ko govorimo o obveščevalni dejavnosti, se mi zdi, ko odgovarjam na ta izziv, ki ga je izrekel Zijad, je treba vendarle iz teh naših stereotipov pa naših travm, ko zdaj že tretjo generacijo rojenih po vojni delimo na rdeče pa ta črne in jih mučimo s tem, kar se je zgodilo leta 1946, vendar le ugotoviti, da obveščevalna dejavnost ni samo udbanet, to kot si nekateri predstavljajo. In ko vam danes desetletja po vojni izkopavajo ene in iste za take ali drugačne potrebe diskreditacije. Izzivi 21. stoletja zahtevajo drugačen obveščevalen pristop. Isto, ki je že prej na začetku povedal, da so ključne stvari informacije, ki so na voljo. Informacije treba sprocesuirati. Ni jih treba krast, prestrezati. Tisto, kar obveščevalne službe pravzaprav morajo delati, je, da dejansko vsebinsko analizirajo vse to, kar se tukaj dogaja. In za konec vam bom rekel nekaj o Snowdenu. Snowden ni noben obveščevalec. To ni mož, ki bi lahko delal analize podatkov, ki so mu na voljo. To je tehnik, ki s pomočjo mašinerije procesuira nekaj in čaka na nek rezultat. V obveščevalnem delu so pa analitične ocene tiste, zaključki, spoznanja, predlogi, predvidevanja tisto, kar pravzaprav šteje. In Snowden je v tem trenutku popolnoma nepomemben. Zato so njegova sporočila popolnoma irelevantna. Mož ne razume, kako sistemi sploh deluje. On sploh ne razume vloge podjetja, v katerem je bil, in si potem nekatere stvari razleži čisto drugače.
Če je Španija imela napad na železniško postajo in toliko mrtvih, potem veste, da je občutljiva. In zato, ker ima svoje vojake v Afganistanu, seveda tudi skrbi za to, ker se vsi tresemo za naše vojake in vojakinje tam, da z vsemi podatki, s katerimi razpolaga, poskuša gospodariti na način, da se bo čim več iz njih dobilo. In jih seveda tudi komu odstopi za to, da bi s procesuiranjem nekaj ven dobil. Snowdovo sporočilo je, da se vsem v Evropi prisluškuje, kar seveda ni res. Prisluškovanje je nekaj čisto tretjega. In zato je v tem trenutku, tako v ZDA, predvsem pa v Evropi, ena taka faza, ko vsi blodijo nekje po ionosferi, kjer ni ne prave temperature, ne pravega pritiska, ne dovolj kisika in so rezultati teh možganskih vijugan zelo popačeni. In se moramo spustiti v nižje plasti atmosfere, moramo povečati temperaturo, več kisika moramo prinesti, zato da bomo to lahko sprocesuirali, prežvečali in na konc koncu prišli do nekih modrih zaključkov, uporabnih zaključkov in od tukaj gradili skupno prihodnost na bolj odgovoren način. To je naloga politike. Politika po tem trenutku, ker procesov ne obvladuje, ne zna še ustrezno od se odzivati na to in zgodb še ne more zapirati. To je naš problem. Zato se mi zdi, da so take razprave, kot je ta današnja tukaj, izjemno pomembne za to, da bi vrnili to razpravo v neke racionalne okvire in da bi se iz tega predvsem lahko kaj naučili. Hvala. V Sloveniji je okrog 2 milijona registriranih telefonskih številk prenosnih telefonov, torej mobitelov. Na mednarodnem trgu lahko vsakdo kupi prisluškovalno napravo, če le ima nekaj 10.000 evrov in na to prisluškuje izbranim telefonskim številkam. Ali sploh, kdo v državi preganja takšno početje? Ali je sploh mogoče odkriti, kdo ima takšne naprave? Je po naši zakonodaji prisluškovanje, recimo sosedovemu telefonu, kaznivo dejanje? Torej, jaz bi rekel tako, da kar se tiče zakonodajnega okvira, ne, je v bistvu slovenska zakonodaja relativno dobra, to je moje osebno mnenje, še posebej pa se mi zdi, da je ta ustavni okvir dobro postavljen. Ne. Torej, mi imamo zagotovljeno po ustavi neko komunikacijsko zasebnost in temu pač sledimo. Ne. Na drugi strani nam tudi ustava in zakonodaja dovoljuje nekaterim, če govorimo o zakonitih zadevah, da za določen čas posegajo v človekovo zasebnost v smislu varnosti države. No, ta del ustave, ne, mislim, da gre za, če se ne motim, za 37. člen ustave, je pa nekoliko raztegljiv. Zdaj, kako recimo oceniti, kdaj je varnost države, torej na takem nivoju ogrožena, da lahko recimo nekomu posežeš v zasebnost. To je recimo problem zakonik tega poseganja v človeku, zasebnost, s katerim se soočajo recimo obveščevalne službe. No, drug fenomen je pa to, da danes dejansko, kdor ima 5 minut časa in 100 evrov rezerve denarja v žepu in neko svojo željo in potrebo, lahko v bistvu dejansko na trgu kupi neko napravo in poskuša recimo slediti nekemu posamezniku, neki skupini za krajše ali za daljše obdobje. Brez dvoma je tehnologija v takšni ekspanziji in osveščenost uporabnikov tehnoloških sredstev, telefonov in karkoli že na tako raznoliki ravni, da je lahko takšna oseba, takšna skupina za neko določeno obdobje prav gotovo uspešna. Torej, zakonodaja omogoča tudi organom pregona, da določene preganje, res pa je, da je težje to v nekem realnem času ugotoviti. Ne. To je zdaj konkretno odgovor, bi pa še nekaj, eno refleksijo na to, kar je prej... A ste imeli te izkušnje, da ste ugotavljali tiste, ki se s tem ukvarjajo? Absolutno, absolutno. In tudi mislim, da če pogledate, da so tudi že nekateri bili obsojeni zaradi tega v Sloveniji, to imate pa pravno prakso, jaz nisem strokovnjak za ta del, ampak absolutno ja, je pa to relativno težka naloga, ki jo v bistvu ne delajo obveščevalne službe, ampak v bistvu organi pregona. Bolj, ne.
Rad bi rekel nekaj drugega. Torej, množica podatkov, potreba po informacijah za odločanje v kratkem času je pripeljala do tega, kar je prej gospod Kacin omenil za Ameriko, da se v bistvu prišlo do tega, da se nek del nalog, katerega se smatra v nekem delu, recimo delegira neki drugi organizaciji, da to opravi za obveščevalno službo. Skratka, tle prihaja zdaj do tega fenomena, tega javno-zasebnega partnerstva med določenimi subjekti nacionalne varnosti, kot so obveščevalne službe in pa nekimi zasebnimi organizacijami. Zdaj, to je na eni strani realnost. Torej, jaz se prav čudim, da v bistvu, glede na to, da je v evropskem prostoru nastalo nekaj zasebnih obveščevalnih služb, ki bolj odprto kot morda v slovenskem prostoru zbirajo podatke predvsem na gospodarsko-ekonomskem področju, da recimo take zasebne organizacije niso bolj odprto prišle v slovenski trg. Jaz mislim, da so prisotne, ampak da bi recimo imeli nek sedež tukaj ali karkoli recimo za širše okolje in da ne prihaja hitreje do nekega tega javno-zasebnega partnerstva. Mi je mesto, da imamo celo v Sloveniji zakonodajo recimo za javno-zasebno partnerstvo in imamo tudi določene izkušnje. Ne. Zdaj, tu se pa postavlja zdaj ta vprašanje, ki je povezano z Snowdom in temi partnerstvi med javnimi in zasebnimi, kakšne standarde se naj tu postavi. Tle so izkušnje in kilometrine tako v ameriškem prostoru, ki je nekoliko naprej od evropskega prostora, zelo, zelo raznolike. No in tu bi verjetno veljalo morda določene standarde postavljati, ker če malce širše pogledam, mogoče to je eno od najbolj zahtevnih področij za javno-zasebno partnerstvo, obveščevalna dejavnost kot taka, da pa imamo recimo druga področja, ker bomo mi v bistvu v Sloveniji prisiljeni to početi in da recimo neke izkušnje z teh ostalih področij potem recimo okvirimo tudi na to obveščevalno področje. To je izziv za Evropo, to je izziv recimo tudi za predvsem za slovenski prostor, ker smo pač tudi zelo, zelo omejeni z viri vseh vrst, od človeških, finančnih in ostalih. Po vaših merilih Snowden obveščevalec? Poglejte, v obveščevalni skupnosti je izjemno uveljavljeno eno načelo need to know, torej veš tisto, kar moraš vedeti. Ne? Če se prav razumel in prav prebral v časopisi, gre za fanta starega manj kot 30 let, nekje okrog 28 let. Ne? In jaz si ne predstavljam, da je kljub temu, da so hekeri še mlajši, ne? Dobri hekeri in tako naprej, da v bistvu po tem principu need to know ta gospod bi v bistvu predstavljal en lik obveščevalca. Ne nazadnje, če sem že prej začel z etičnimi normami, pa poglejmo, ali je sploh v bistvu kaka etika, ki en obveščevalec sledi. Ne? Če bi tej etiki sledil torej zakonitosti delovanja, neki organizacijski kulturi nekega okolja, neki tajnosti delovanja in tako naprej, bi v bistvu tisti, ki je selekcioniral osebo tipa Snowden, iz njega nikakor ne mogo narediti žvižgača. Ne? In zdaj, ker sem jaz bolj splošen, moj kolega sogovornik je pa zelo konkretno, bom še nekaj konkretnega povedal, čeprav zelo malo lahko povem. Jaz sem imel priložnost ljudi sprejemati, zaposlovati v obveščevalni službi in tudi odpuščati iz obveščevalne službe. In imel sem priložnost v svojem tistem obdobju doživeti tudi to, da smo nekoga na njegovo željo in po nekem selekcijskem procesu zaposlili in da je ta oseba po določenem času ugotovila, da enostavno ta norma, ta način delovanja, torej ta etika, če lahko rečem, ki je v obveščevalnih službah, ni zanj enostavno sprejemljiva. Ne? In smo potem tudi po nekem postopku uredili, da je ta oseba recimo brez kakršnihkoli težav zapustila obveščevalno službo. Torej, to se meni zdi nek normalen tak etičen del. Tako da
Me veseli, da je ta žvižgač povzročil to razpravo, da ki bo morda dala neke nove okvire v nekem okolju. Predvsem bi si želel, da pridemo do etičnega kodeksa sodelovanja med obveščevalnimi službami v Evropski uniji, da je to podlaga za novo zakonodajo. Iz tega vidika absolutno ja, ne. Z vidika, če pa gledamo etike obveščevalca, poznavalca, pa mislim, da ni. Mislim, evropski funkcionar, težko karkoli rečemo Sloveniji tega trenutka, lahko, če govorimo o obveščevalni dejavnosti, potem je normalno, da kaj rečemo iz preteklosti. Ne? Torej, bom govoril o 90-ih letih, takrat se je veliko govorilo o VOM-u in paravomu, o tem, kako so si nekateri predstavljali svojo vlogo in se šli svojo dejavnost in svoje poslanstvo, misijo na, ne bom rekel, na neprofesionalen način, ampak na začetniški način, z ogromno entuzijazma in potem to seveda odnese ljudi, kdo ve kam. In vprašanje, kdaj se sami srečajo s seboj. Zato je vprašanje obveščevalne varnosti, obveščevalne dejavnosti vedno temeljno vprašanje nadzora te dejavnosti. V tem konkretnem primeru je šlo za vprašanje civilnega nadzora in posega civilne sfere v vojaško in vojaške nazaj v civilno. Vedno je pa to v bistvu vprašanje temeljnih človekovih pravic. In kadarkoli se znajdemo v situaciji, da sistem ni vzpostavljen, da je znotraj njega preveč manevrskega prostora, da se stvari odločajo ad hoc, ne pa po premisleku, smo blizu tega, da se nam zgodi škandal ali pa se nam zgodi kakšna huda napaka. Končne posledice se lahko zgodi tudi izguba življenja. Blamaža države je tisto, kar se zgodi. V tem primeru se je zgodilo eno veliko zanimanje javnosti, ki bo, tako kot je dr. Podbregar povedal, zagotovo imelo neslutene posledice pri reguliranju te dejavnosti in da je po tistem reku, vse, kar te ne ubije, te ukrepi, bo to stvar, ki bo najbolj relevantna za nadaljno profesionalizacijo obveščevalne dejavnosti, pa tudi za te strateške razmisleke, kako sodelovati na nivoju Evropske unije in znotraj nje in kako med Evropsko unijo na eni strani in takimi strateškimi partnerji in zavezniki, kot so to Združene države Amerike. Mi moramo svojo sedanjost in svojo prihodnost premisliti na novo. Začeti moramo govoriti o drugačnih terminih in svoj svet, ta mozaik si moramo zložiti drugače. Ker smo ravno zdaj bili pri predsedniku države, pa smo govorili o Sloveniji leta 2030, bi vam rekel nekaj o tem, kaj sem tam govoril, pa je morda razumljivo za to, da pravim, da moramo svet premisliti na novo. Če sklenemo prosto trgovinski sporazum z ZDA, potem je to naš skupni trg. To v Evropski uniji je notranji trg. Južna Koreja pa ZDA so pa naš skupni trg. Če je temu tako, potem moramo tukaj v Evropi, predvsem pa v Sloveniji, se zmeniti, kaj je še izvoz. Je to ni več izvoz. Potem ugotovimo, da mi izvoza nimamo. In če se odločimo, da bomo izvažali, se pravi, bomo izvažali na neke tretje trge. Karkoli že, no? Ampak mi moramo svoj način razmišljanja temu prilagoditi. In če gremo v vse večjo integracijo Evropske unije, potem se zastavlja vprašanje, pa zakaj naše suverene državice potrebujejo tako diplomacijo? Zakaj pa ne bi mi te evropske zadeve tukaj urejali preko evropske diplomacije, mnoge stvari. Tudi zunanje bi lahko urejali preko evropske diplomacije. In v okviru te evropske diplomacije bi morale države članice ali pa državice članice prispevati svoj del gospodarske diplomacije.
To je tisto, kar je pravzaprav ključen izziv tega trenutka, kar ima smisel, kar nam ohranja in prinaša nova delovna mesta, kar nas kot kontinent in kot neko mega povezano gospodarstvo krepi za izzive prihodnosti. In če razmišljamo na tak način, je vprašanje, ki smo ga zastavili generalu na čelu NSA. Aleksandru. Ali se Angeli Merkel prisluškuje? In ko nastopi smrtna tišina in pride odgovor ne več, je vprašanje, ki je bolj, bom rekel, podoben balkanskemu humoru, kot pa je to odgovor na realne izzive tega trenutka. Mi se vendarle moramo organizirati drugače in moramo svoje resurse bolj produktivno usmeriti. To je ključno spoznanje. Mislim, a ni laže, da Obama pokliče Angelo Merkel pa vpraša kanclerka, kaj bomo naredili v zvezi s tem. In da to vprašanje najavi in da ona svojimi svetovalci to premelje, pa se slišita, pa si rečeta, ej Barak, trudimo se, nimamo še odgovora, se slišiva čez dva dni. Zakaj bi bilo treba prisluškovati? Zato, da ugotovijo, kako procesira in pripravlja ta odgovor. Mislim, v stvari nesmiselna, no? To še enkrat povem. Sami sebe smešimo. Tako Američani, kot seveda tudi mi. In če hočemo biti malo bolj perspektivni in prepričljivi in uspešni, moramo premisliti svojo sedanjost in prihodnost na novo. Gospod Kacin, vi ste skoraj 10 let evropski funkcionar. Skoraj približno isto časa ste bili poslanec v parlamentu, vodili ste odbor za zunanjo politiko, pa člani številnih odborov. A ste vi pripričani, da vi dejansko, oziroma ta komisija za nadzor nad obveščevalnimi varnostnimi službami, dejansko nadzoruje te službe, ali recimo gospoda Podbregara, koji je bio takrat direktor, ali njegove naslednike in predhodnike? A je to samo ena forma za nas državljane, da recimo nadzira, da obstaja ta nadzor, a je dejansko ta nadzor, a je to samo ena formalna oblika civilnega nadzora nad tem aparatom? Glede, to je v veliki meri odvisno od kadrovske zasedbe nadzornikov. Torej, jaz sem svoj čas bil minister za obrambo v težkih časih. Recimo, da v časih od leta 94 do 97, ko se je zgodila Srebrenica. In ljudje si vedno predstavljajo, da nekdo pride k meni in mi prinese nek dokument, ki ga jaz preberem, v katerem piše, gospod ta in ta je sporočil dne tega in tega to in to in jaz to gledam in ne morem spati in na koncu se nekaj v zvezi s tem odločim. Jaz sem kot nadzornik in predstojnik moral podpisati tudi vse odobritve za kakršnokoli izplačilo tujim sodelavcem ali pa našim sodelavcem. Vsi so bili tujci, noben je bil naš državljan. Nikoli mi ni padlo na pamet, da bi vprašal, kdo je to, čigav državljan je, koliko je star. Informacija, ki jo prinese obveščevalci, mora biti popolnoma verodostojna. Jaz kot funkcionar moram na podlagi te informacije ugotoviti, ali je pomembna za našo politiko, za našo strategijo, ali to spreminja naš odnos do tega izziva. Pri nas pa se vedno, tudi ko se o tem piše, poskuša ljudi, bom rekel, imeti za norca in se pripoveduje zgodbice o tem, kako je nekjo, kje, kaj, ki je, ktero, za katerim vogalom. To niso zgodbe, s katerimi se ukvarjajo obveščevalne službe. In moja izkušnja z obveščevalnimi službami je, in zdaj nočem biti žaljiv do nikogar med vami, ki je morda bil ali pa je v obveščevalni službi, so posvečene predvsem temu, da za svojimi dokumenti opravičujejo svoj obstoj. Ko dobiš tak dokument, ga moraš včasih 6-krat prebrati, da sedmič ugotoviš, da te ima nekdo za norca in da se tako ne bo šlo več. Zato je vprašanje uporabe obveščevalnih služb temeljno vprašanje, ali ti je to v pomoč, ali ti je v breme. In tukaj so seveda vse dileme, ki so s tem pravzaprav povezane,
Če so službe profesionalne, če dobiš informacijo, ki velja, potem moraš skupaj z njimi nositi odgovornost za te informacije. In ne moreš potem čivkati o tem, kaj si nekje videl ali prebral. Imaš možnost, da rečeš, oprostite, ne bom se to več šel, tako kot je direktor povedal, nekdo prekine sodelovanje, to ni zame, ampak normalno je, da če si v taki službi, boš molčal ko grob. Sicer gre za uporabo podatkov, gre za kršenje temeljnih človekovih pravic. In tukaj je Evropa tista, ki postavlja te kriterije. Spoštovanje, varovanje temeljnih človekovih pravic. Če je nekdo pri svoji dejavnosti ogrozil državo ali pa karkoli drugega, je to informacija, ki jo treba vzeti na znanje in temu primerno ravnati. Če gre za kaznivo dejanje, je treba zoper to ukrepati. Če gre za kaznivo dejanje, pa ocenjuješ, da bo ta informacija, ta oseba te pripeljala kam naprej, to lahko nekaj časa toleriraš. Ampak vzpostaviš nadzor, tukaj upokličeš organe pregona in nadzora, zato dobiš pooblastilo in tukaj se začne tisto pravo prisluškovanje v klasičnem smislu. Potem se pokvarjaš s posameznikom. Ampak to, o čemer mi zdaj govorimo, je pravzaprav opredelitev elementarne strateške funkcije obveščevalne dejavnosti. Pa naj bo to na nivoju države, ali pa, če hočete slišati za obveščevalno dejavnost v okviru velikih gospodarskih koncernov, ki se ukvarjajo z razkrivanjem podatkov, ki jim lahko prinesejo primerjalne prednosti. Ja, z velika nadzora bi jaz rekel tako, obveščevalni proces izvajajo ljudje. Ne? Zdaj bi bila da teža nekaj besede o operativcih, tajnih sodelavcih, analitikih in tako naprej. Imamo pa še dva pomembna subjekta, ne, obveščevalnega procesa, recimo to je tisti naročnik, uporabnik neke informacije, ne, in pa nadzornik. Zdaj, če bi jaz nekaj rekel o teh uporabnikih, ne, ker sem pač bil mogoče malce izvan, ne, jaz moram reči, da glede na hitro frekvenco menjavanja razno raznih odločevalcev na funkcijah, moram reči, da uporabniki, torej to so raziskave, to niso praktične izkušnje, raziskave, ki znanstvene raziskave, uporabniki uporabijo približno 1% kvalitetnih obveščevalnih informacij. Torej izjemno majhen procent, na drugi strani pa izjemno velik mehanizem, ki v bistvu to pridobiva. Ne. Uporabniki ne znajo tudi definirati in dati dobro naloge obveščevalcem oziroma obveščevalnim službam. To so recimo neke ugotovitve. No, na drugi strani imamo tudi drugačne uporabnike. Kaj se pa tiče zdaj nadzora in nadzornikov, bi pa jaz rekel takole. Ne. Moje osebno stališče je bilo, je in bo nadzora nad inštitucijami, ki na omejen način posegajo v človekovo zasebnost, nikoli ni dovolj. Torej, če pogledamo ta naš prostor, mi imamo tako notranji nadzor v obveščevalnih službah, kot tudi, rečemo, zunanji nadzor, zelo razvejan od, ne vem, drugih vej oblasti, sodišča, parlament, potem še ostali, recimo, informacijski pooblaščenci, tako naprej. Zanimivo, ne, varuh človekovih pravic je edina nadzorna inštitucija v slovenskem prostoru, ki ima že leta in leta zakonsko opredeljeno, da lahko kadarkoli, v kateremkoli momentu vstopi v direktno v sam obveščevalni proces, torej tudi v tiste najbolj subtilne dele, torej pridobivanje podatkov, pa v bistvu se to do sedaj še ni zgodilo ali pa se je morda zelo redko zgodilo. Torej nadzora nikoli dovolj. Bi pa se strinjal z gospodom Kacinom, da ta, torej nadzor so tudi ljudje. V določenih državah, ki imajo večjo tradicijo v razvoju demokracije, ponavadi v parlamentih dajo v nadzorne
nadzorne organe, telesa, parlamentov najbolj izkušene poslance. Ne? Tiste, ki imajo najdaljšo kilometrino, recimo, v tem političnem zakonodajnem delovanju in tako naprej. In na ta način poskušajo, recimo, dati neko težo temu razvoju. Jaz moram reči, da v slovenskem prostoru ni bilo vedno tako. Da smo, recimo, v Komisije za parlamentarni nadzor dobili manj izkušene poslance, ljudi, ki so bili recimo z popolnoma nekih področjih delovanja, ki ni nikakor, niso niti imeli interesa recimo za to. Ne? Da je tu je bilo potrebno veliko energije, da je se vzpostavila recimo neka uravnoteženost pri tem nadzoru. Ne? Izkušnja tega prostora je, da določene inštitucije leta in leta recimo niso izvajale svoje funkcije. Računsko sodišče desetletje skoraj ni nadziralo obveščevalne dejavnosti, tako kot bi jo pač moralo in tako naprej. Lejte, to ni zdaj kritika teh inštitucij. Nikakršna kritika, ampak gre v bistvu za to, da je pač mi imamo vzpostavljene inštitucije nadzora, te inštitucije imajo tudi neke zakonodajne okvire na podlagi neke etike, ki je bila v nekem določenem momentu, nimamo pa neke izkušnje, neke tradicije, nekega delovanja, da bi v bistvu se vzpostavilo nek normalen, otečen mehanizem tega. In to nam pač manjka, ker je država pač toliko stara, kot je in ima take omejitve, kot jih pač ima. Tako da tle je tudi neka strpnost potrebna. Še enkrat pa poudarjam, da po mojem osebnem mnenju nikoli ni dovolj nadzora, vedno je treba nadzor evalvirati in vedno ga je treba tudi dogrevati. En stavek, če lahko. Da. Ko je bilo zdaj tako konkretno in razumljivo pojasneno, v čem je problem nadzora. Kongresni odbor ameriškega kongresa za nadzor obveščevalne službe vodi kongresnik, ki je nekoč delal v FBI. Ko se z njim pogovarjaš, vidiš, da diha z obveščevalno skupnostjo in da ni nadzornik, ampak je zagovornik. In zaradi tega je neustrezna kadrovska zasedba v delovnih telesih parlamentarne demokracije, v zakonodajnem telesu, eden glavnih problemov, ki je prav za Američane pripeljal tako daleč. Skratka, mehanizmi, ki bi morali pravočasno preprečiti tak razvoj dogodkov, so popolnoma zatajili, ker niso po definiciji mogli delovati. In še enkrat, dokler nismo mi tja prišli, ne v kongresnem, ne v senatnem odboru, niso upali vprašati generala Aleksandra, ali se je Angeli Merkel prisluškovalo. Zdaj pa se je in Evropa je vprašala. In, a veste, da se je zgodil to vprašanje pa zastavil Metz iz stranke Angele Merkel. Torej, naša delegacija je to vprašala, Američane. In potem moraš uradno odgovoriti. In pač ugotoviš, da niso pripravljeni na ta odgovor. Čeprav je bila pred tem delegacija vseh, združena delegacija nemških obveščevalnih služb tam. Potem smo bili mi tam s tem vprašanjem. In potem, kot ste sledili preko medijev, je tja šel glavni svetovalec Angele Merkel v nadaljevanju. Skratka, vse se je zgodilo, v 14 dneh so imeli 3 nemške obiske tam. In ni mogoče sanirati razmer, dokler se ne vzpostavi učinkovit sistemski nadzor ameriške strani nad svojimi lastnimi službami. In zato vas morebitne kadrovske spremembe v NSA ne smejo presenetiti. Vedno, ko je moštvo neuspešno, ne more zamenjati celo moštvo, zamenjaš trenerje. Bomo ostali še pri Angeli Merkel. Doktor Podbregar, vi ste možakar, ki imate bogate izkušnje na praktični ravni, tudi na univerzitetni glede obveščevalno-varnostnega področja. Nemški BND slovi kot en od najboljih, če ne najboljša, evropska obveščevalna služba. Kako je se zgodilo, ta še spodrsljaj, da niso mogli ugotoviti, da se prisluškuje njihovi kanclerki? Še preden odgovorim na to vprašanje, se mi je porajala na misel, ko je bilo rečeno, da moštvo ne more zamenjati, trenerja pa zamenjaš. Ne? Nekoč mi je en izkušen gospod
vprašal dr. Podbregar, ko sem še bil na funkciji direktorja obveščevalne službe. Dr. Podbregar, imate vi tepih v vaši pisarni? Ne? In zdaj jaz, ko sem pač bolj tako malo raztresen človek, se sploh nisem v tistem momentu spomnil, ali imam tepih ali ne. Ne? Pa sem pa lepo študiral, ja, imam tepih v svoji pisarni. Veste, ta tepih vi nimate tam, da vam greje noge, ne? Ampak da si država tu pa tam, kde obriše čevlje v ta vaš tepih. Ne? To je odgovor na tega zamenjavo trenerja, tako kot bi jaz pač odgovoril. Kaj se tiče pa vprašanja, jaz ne morem konkretno niti potrditi, niti zanikati okrog tega, kaj je BND sposoben, kaj ni. Brez dvoma gre za obveščevalno službo, ki ima velik pomen in veliko težo v širšem globalnem smislu, torej ne samo recimo v tem euroatlantskem nekem prostoru, ampak tudi v globalnem delu. In jaz si predstavljam, da bi verjetno to, da so verjetno tudi to mogoče v kakršnem koli delu zaznavali in da gre za to razpravo čist na povsem drugi ravni, kot sem pa že prej na začetku rekel. Ne. Hvala. Predamo besedo o publiki. Dejansko sem danes prebral intervju enega avstrijskega profesora, ki pravi v nekem prostem prevodu, da so prej službe rekrutirale informatorje oziroma sodelavce skozi zastreševanje, podkupovanje. Danes vsi na nek način iz zabave, brezplačno, pasionirano in ustrajno, smo v bistvu sodelavci različnih služb, dejansko tisti pravijo, ki najbolj špecajo, zberajo največ lajkov na internetu. A smo na nek način vsi pod narekovaji sodelavci hote ali ne hote določenih obveščevalnih služb oziroma tisti, ki zbirajo informacije. Če ste pozorno poslušali, kar sem na začetku rekel, da en del obveščevalne dejavnost gre v bistvu analitiko javnih virov, ne? Potem je vsakdo lahko v določenem momentu zanimiv recimo za nekim podatkom za obveščevalno službo, ampak tu ne gre za poseg v njegovo zasebnost, ampak gre za v bistvu neko zbiranje nekih podatkov, ki so javno objavljeni, torej ki jih je sam dal na voljo javnosti. Ne. Gospod Budimir Lončar, izvolite. Ja bi se zahvalio na pozivu, vrlo zanimljivo. Stolu, kako ste to nazvali. Prije svega bi želio da istaknem. Da istaknem. Da sam vrlo impresioniran i inspirisan sa uvodnim izlaganjima. Zastupnik Jelko Kacin i doktor Podbregar ušli su na izvanredan pogled na sadašnju uzroke i posljedice takozvane afere prisluškivanja. Međutim, ta afera, kao što je ovdje i osvjetljeno, pokrenula je razmišljanje o svijetu u svojoj njegovoj cjelini. I o svim proturječnostima koje ovaj naš svijet sada prati. Ovdje se preko ovog prisluškivanja aktualiziraju mnoga pitanja iz odnosa u društvima, iz odnosa između vlasti i građanina, između država, između grupacija država i na kraju krajeva između određenih institucija. Sve je to na neki način sada pokrenuto i vidimo koliko je ta tehnološka revolucija, koliko je digitalna tehnologija, internet, promijenio svijet, koliko su se zapravo promijenili odnosi u svim sferama, od odnosa među državama do odnosa među raznim institucijama drugim i odnosa između vlasti
i građanima. Na primjer, mi ovdje govorimo o svijetu u cjelini, govorimo o tome da svijet mora biti stabilan, da mora da se kreće na bazi ravnoteže interesa, jer ravnoteža snage se ne može uspostaviti. Ali se može uspostaviti ravnoteža interesa. I ravnoteža interesa traži, naravno, demokratsku cjelinu. A mi ovdje imamo polovičnu demokraciju. Imamo da se forcira demokracija s pravom u društvima, čak i tamo gdje uslovi još materijalni nisu, ne olakšavaju, ne omogućavaju to, a da se s druge strane zaoštrava supermacija pojedinih sila nad svjetskim odnosima. To smo najbolje mogli vidjeti među njima. Prema tome, nema demokracije u društvu ako nema i demokracije među državama, odnosno ako nema demokracije u svjetskim odnosima i svjetskim okvirima. Mi smo ovdje sad mogli vidjeti da je došlo do supermacije čak jedne sile nad drugom velikom silom koje su zapravo u jednom savezu većina. Došlo do supermacije i između Amerike i Europske unije. Dakle, dvije najveće ekonomske, naučne, tehnološke sile i najrazvijenije civilizacije su se susrele da bi jedna, to jest Amerika, ovdje izrazila jednu svoju superiornost, jednu svoju dominaciju. I da bi ušla ne samo u tajne razmišljanja politika, nego i ličnih stanja ljudi i odnosa. To je najveće kršenje ljudskih prava. Daleko veće nego kamu se uskrati negdje druga prava na području društvenih odnosa. I mi smo došli do točke da moramo stvarno više se založiti za demokraciju, demokratizaciju međudržavnih odnosa. Evropska unija se sad susrela koliko sa Amerikom, njenom supermacijom, toliko sama sa sobom. Evropska unija je u svojoj biti, između ostalog, ne samo projekt mira, ne samo projekt udruživanja za brži i zajednički prosperitet. Ona je istovremeno projekt veće ravnopravnosti među državama. I ona je to postigla. Mi imamo relativno najveći stepen jednakosti među državama u okviru Europske unije, ali još uvijek relativno. Sa ovim, da se Europska unija susreće sa glavnim partnerom u kojem je većina u istom savezu, u NATO-u, da ga kontroliše, da ulazi u njegovu intimu, ne samo u njegovo interno razmišljanje, nego u intimu ljudskog stanja. Znate, to je ipak jedan veliki svjetski skandal. I skandal civilizacije, u krajnjoj liniji. I kriza morala, i kriza etike, o čemu je govorio posebno doktor Podregar. I mislim da ovaj slučaj, koliko god on izgleda ovakva afera, on osvjetljava i potresa svjetski sustav, potresa saveze, potresa odnose među ljudima, jer na kraju krajeva sve skupa nose ljudi, znate. I izvrijeđati, i poniziti, i dovesti u situaciju da sada gospođa Merkel razmisla šta su oni sve mogli od nje saznati iz njene intime. Jedno strašno poniženje, pa to je jedna destrukcija ličnosti, znate. A da ne govorimo šta to znači, ovo je između država tako, a šta to znači između onih koji su nosioci vlasti, kojima su ljudi demokratskim putem povjerili poslove, uključujući i pravo prisluškivanja, da oni, jeli, to mogu zloupotrijebiti. Prema tome i američki građanin ne može sve biti sretan, on može samo biti još više preplašan i još više unesrećen, jer može računati kako tek on može biti kontrolisan. I sad još jedna zaključna stvar.
ova tehnologija, internet, mobilni telefoni, sve to što čini novi sustav, novu komunikaciju u svjetskim i nacionalnim, regionalnim nacionalnim odnosima, je veliki napredak za čovječanstvo. Sada svaki čovjek zna skoro sve, znate. I to je naravno stvorilo jednu svjetsku, takozvanu društvenu mrežu. I jednu novu svijest, znate, i Occupy Wall Street, i proljeće arapsko. I razni svi pokreti koji se pojavljuju, se javljaju na liniji prava civilizacije, otvorenog civilizacijskog društva. I to je najznačajnija velika stvar. A s druge strane mi imamo to da 6 milijardi ljudi ima danas mobilni. 6 milijardi ljudi je naravno steklo jednu novu prednost, naravno u manje razvijenim zemljama, da komunicira šta prije nije mogao, da zna mnogo što se može, da zna što se događa, a s druge strane je ušao u mrežu zavisnosti i u mrežu kontrole njega samog. Američka ili neka druga već snažna agencija može da kontroliše svakog na ovom svijetu. Prema tome svaki čovjek je na neki način kontrolisan, a time mu je i sloboda ograničena. Dakle, to je ta velika pretvorečnost koju smo šli. Mi moramo, ovo što je gospodin doktor Podbregar na početku istakao, ući, politika mora da podigne prag odgovornosti, morala i etike. To je ključno. Svi problemi u svijetu koji se teško rješavaju, rješavaju se i toga, ne zato što je liberalni kapitalizam doveo do stanja da je sam sebe parališe, nego mi imamo da politika zaostaje za cijelim razvitkom i da nije kadra politika da uđe u sporazum da se ti problemi rješavaju. Znači sve u politici, a politici fali etike, fali morala, fali solidarnosti. I mislim da je Evropska unija, ja sam htio postaviti pitanje, pa pošto su moji strpili gospodinu Kacinu, ali ću samo jedan apel, mislim da je Evropski parlament sada u ulozi susret će sa ovim svim da on napravi jedan korak vlastite demokratizacije. Demokratizacije prije svega samog parlamenta, drugo, njegove uloge u jačanju međudemokratskih odnosa u okviru Unije, a time naravno i stavljanje na dnevni red demokratizacije svijeta u cjelini. Hvala. Sljedeći za besedo se magister Marjan Cerar. Hvala za besedo. Jaz sem navdušen Slovenec. Evropec in ravno tako zelo navdušen Američan, kajti v Ameriki imam četrtino svoje družine in ta del družine je v najtežjih svinčenih časih držal po konc moj slovensko družino. Skratka, moja zaloga znana je izbira iz CDF, ARB, to sta dve največji nemški postaji, in pa aboniran sem na Spiegel, ki ima v zadnjih treh številkah same intervjuje in analizo, kaj se Nemcem primerilo. V CDF-u je bil nekaj zame markanten intervju z 8-letnim ambasadorjem Amerike v Nemčiji, ki pa ni več ambasador, torej je bil bolj svobodno pri izraženju. In zdaj nekaj aksijomov. On je rekel tole. To, da ste vi v Evropi v zbiranju podatkov slabši kot mi, je vaš problem, ne naš. Drugič. Vaš BND, ravno tako, sravnih BND pa druge njihove obračevanje službe, ravno tako lahko seveda zbira podatke pri nas in kolikor mi vemo, jih tudi zbirate v Ameriki. In seveda, tretja zadeva, ki pa gre zdaj na samo temo, to je zaupanje med Evropo in pa med Ameriko, je pa tole. V Ameriki sem naredil do 45 tisoč kilometrov, obiskal sem 42 držav, in govoril sem najmanj z 2000 Američani, ampak v žabi perspektivi. Najbolj v spominu mi je ostal razgovor z direktorjem
srednje velike ameriške tovarne v Yellowstone, ki je rekel takole, to je bilo ravno v iraški krizi. Ko se je Evropa cincala, pa mi to cincali, a bi šli na pomoč Američanov v iraški krizi, ali ne. Pravi, reševali smo vam z našim orožjem, našo municijo in našimi fanti mladimi v prvi vojni. Isto smo počeli, smo ogromno zgubili svojih ljudi v drugi svetovni vojni. Ko je bil od Sovjetov okupiran Berlin, smo vam vozili od masla do premoga. Vse, da smo vam držali glavno mesto pod vašo kontrolo. Ampak zdaj, dragi gospod iz Evrope, vas imamo pa do vrha glavi za dost. We are fed up with you, je rekel. To smo siti, smo jaz. Kljub temu, in to je pa zdaj moj prispevek in hkrati vprašanje gospodu Kacvinu, kljub temu pozabljate to, da vam bo 90% Američanov rekla, we have a special feeling for Europe, for you. To se pravi, mi imamo vsi prednike v stari domovini, tam srečate potomce Švedov, Slovencev in tako naprej, tudi Slovencev. In seveda, oni so še vedno veliki naši prijatelji. Torej, jaz menim, gospod Kacin, da tisto osnovno zaupanje med Evropejci, potomci, oziroma med Američani, ki so potomci Evrope, ostaja, se ni moglo kar tako hitro porušiti. In zdaj, me pa nekaj, ko sem navdušeno bral, da ste vi bili tam, pri Aleksandru, me zanima to, kaj je, koliko smete, koliko nas vas nazavezuje, močečnost, kaj ste se vi tam menili, kaj je bil point? Saj ne tri bistne točke mi povedite, kaj ste dosegali, pa kaj je bil predmet vaše analize. In koliko časa ste se menili z Aleksandrom? Znači, hočem to reči, to je veličina Amerike, da je dopustila, Rusi ne bi to nikoli naredili, to zase. Amerika je pa dopustila, da ste si vi tam, razni Evropejci, podajali kluke. In so vam tudi skušali odgovor. Hvala lepa. Torej, jaz se bom strinjal z vsem, kar ste povedal, kar si povedal, ne? Ja. Ampak bom dodal evropsko dimenzijo. Okay. V prvi svetovni vojni so se Američani držali stran, dokler se je le dalo. Ja, tudi težave, ki smo jih imeli v Evropi, kriza s Češko-Slovaško, se je pač zgodila in prva vojna se je zgodila, ker Američani niso vstopili. Šele, ko se je zgodil Pearl Harbor, takrat so Američani pač ugotovili, da morajo zaradi domače javnosti ukrepati. In šele takrat so začeli reševati svetovne probleme. Ko govorimo o Zahodnem Balkanu, Američano to ni zanimalo. Ja, pa so bili odločilni. Ja, seveda, so bili odločilni. Kaj je prišla naravno silka, je bil mir. Ja, ampak jaz se spomnim leta... 91 sem bil v Rimu, pa z mano je bil moj kolega iz Zagreba, ki je bil takrat predsednik zunanje političnega odbora, znan, ugleden socialdemokrat, je rekel, Jelko, ušla je šesta flota v Sredozemlje. Jaz sem rekel, pa, ljubi Bog, pa šesta flota je vedno v Sredozemlju, nima kaj. Ne, ušla je v Jadran. Ja, e pa šta, mislim. Zato je potreben političen pogum. Zato je treba biti odgovoren do prihodnosti. V tem trenutku, če smem tako reči, je najbolj odgovorna evropska država Zvezna republika Nemčija. Ker je največja, ker je najmočnejša. To je edina evropska država, ki je v celoti opravila denacifikacijo. Jaz imam najmanj težav z Nemci. Ga ni Nemca, ki ne bi vedel, ki se ne bi zavedel, ki ga ne bi vzgajal in izobrazil. Kaj vse je Nemčija naredila sebi, Evropi in svetu. In ko gre za vprašanje mednarodne politike, je Nemčija tista, ki ima vedno zelo jasno stališče. Je marsikdaj tudi zelo zadržana. So Američani zelo slabe volje, ker Nemčija noče z glavo na horuk v kakšne operacije, kot je Irak ali kaj podobnega. Na? Se pa ne šla z novo vojatnje, 2000. Ok. Pač govorim o tem, da seveda... Jaz imam razumevanje za nas Evropejce, vem, da nismo popolni in seveda, če smem drugače reči, bom drug del zgodbe razložil,
Mi se zdaj pogovarjamo o tem, ali bomo poslali ladjo Triglav tja pred Sicilijo oziroma Malto. Kaj bo delala? Bo pobirala ljudi iz morja? Ali bo patrulirala tik pred obalo, da bo preprečila izplutje z begunci tja? Ampak Združene države Amerike, Kanada, Avstralija, Nova Zelandija so najbolj cvetoča gospodarstva, ker najbolj pogumni, najbolj entuzijastični, najbolj izobraženi drvijo tja, da bi gradili te svoje nove države. Mi svoje meje zapiramo. Mi se moramo pač zmeniti o tem, kaj bomo naredili za našo prihodnost. Prvič moramo ukrepiti zaupanje. In to zaupanje lahko ukrepimo na drugačen način, kot pa so vsi v začetni fazi predstavljali Američani. Reč, vsi to delajo, ne drži. Mi ne outsourcamo, ne dajemo pod izvajalca obdelavo zaupnih podatkov. To ni evropski standard. Mi ščitimo naše državljane. Prosim? Je pa ameriški ta standard. No, ampak če se hočejo Američani z nami povezovati, prosto trgovinski sporazum zahteva tudi enak odnos do podatkov. In zato potrebujemo krovni sporazum, Marelo, ki bo pokrilo odnos do varovanja vseh podatkov. Skratka, se strinjamo, kot sem prej rekel, boj proti terorizmu pa proti računalniškemu kriminalu. Ampak dajmo se zmeniti tudi o tem. Ne bomo nadzirali naših podjetij, ne bomo tega zlorabljali. Dajmo se zmeniti za nek minimalen fair play. Mi smo se pogovarjali za ameriške standarde neskončno dolgo. Za njih je to bilo predolgo. Naši pogovori so trajali po eno uro. In ker so to vprašanja, ki so naprej pripravljena in so zelo jasna in ne moreš bežati pred njim, odgovora ni ali pa je zelo kratek. Ampak zato, da bi ti pogovori lahko tekli, smo se mi pripravili na te pogovore. Naš evropski veleposlanik, šef delegacije EU, je v ta namen prišel v Bruselj, da smo naredili briefing in pripravo, kako bomo to izpeljali. In je šel tja in je povedal, kaj bomo spraševali. Medtem se je stvar še globlje eskalirala, tako da smo se lahko še bolj konkretno pogovarjali. Jaz ne morem in ne smem odgovarjati na ta vprašanja. Ampak hočem reči, da smo prišli do spoznanja, da smo zavezniki, da nima smisla, da bežimo drug pred drugim in da moramo svoje probleme prežvečati in pogoltniti sami. Da moramo svoje sranje urediti, počistiti sami. In zato, da bi to bilo mogoče, je to treba doseči na najvišjem nivoju. Prišlo bo do vrhunskega srečanja med EU in ZDA. Obama bo prišel sem, prvič pa drugič. Frekvenca teh obiskov bo večja, kot je bila kadarkoli doslej. Kot veste, v zadnjih dveh letih tukaj ni bil. Zdaj pa bo. Mi se bomo maksimalno trudili, da na vseh možnih nivojih pokažemo, da nam je do tega, da ukrepimo zaupanje, da vzpostavimo popoln nadzor, da preprečimo zlorabe v največji možni meri in da z konkretnimi dejanji pa s konkretnimi projekti kaj naredimo. Vivian Reding je rekla, da bomo razvili svoje obveščevalne kapacitete. Morda, v tem trenutku zato nimamo mandata, vam pa jamčim, če bo do tega prišlo, da jih bo Evropski parlament neskončno nadziral in da tam zlorab ne bo. To pa morate vedeti, da smo v Evropskem parlamentu 700 in toliko politikov, ki so vsi bili, ne bom rekel vsi, ampak dve tretjine prej politiki v nacionalnih okvirih, da so člani vlad iz različnih resorjev in da nekaj vemo o lastnih državah in si predstavljamo, kakšni naj bi bili evropski standardi. Naš mandat je petleten. Ne tako, ko v ameriškem kongresu, ko imajo dvoletni mandat in so ves čas v kampanji in se ves čas morajo dobrikati domačim volivcem in nimajo časa, da bi upravljali te svoje funkcije. Mi se tega lotevamo veliko bolj odgovorno. Skratka, splošno spoznanje je, da smo si premalo zaupali doslej, da moramo operativno sodelovati in da moramo zgraditi boljši sistem sodelovanja, nadzora in medsebojnega obveščanja.
noben državljan Zvezne republike Nemčije ne bo verjel Američanom, dokler bo mislil, da se Angeli Merkel še vedno prisluškuje. Zato so ti incidenti, bom rekel, vrh ledene gore, ki štrli ven in ki zahteva, da mi realno izmerimo količino ledene gore pod površino. S tem se ukvarjamo in če spet v prispodobi odgovorim, želimo taliti te ledene gore. Da bi bilo nevarnosti, da se evropski Titanik ali pa ameriški Titanik spet nasadi na karkoli takega, minimalne oziroma obvladljive. To so izzivi tega trenutka. Ampak, da ne pozabimo, ni še vse, kar bo prišlo, prišlo v javnost. In pripraviti se moramo na nova presenečenja in zato pravim, je dobro, da čim več ljudi, ki več ve o tem, da zna potem, ko se to zgodi, tudi komu drugemu kaj razložiti. Ker sicer bomo v sferi emocij in to je neobvladljivo. Hvala lepa. Preden zaključimo današnji dogodek, naj povem nekaj novic z IFIMES-a. Prejšnji mesec smo ustanovili oddelek za strateške studije v Aziji, ki ga vodi naš član profesor na Dunaju. Potem članica Mednarodnega inštituta IFIMES, dolgoletna doktorica Darja Daniels Škodnik, postala je dekanja NATO Defense College u Rimu, znači prva ženska u zgodovini NATO ki vodi to srednju izobraževalnu ustanovu NATO, pa še naša Slovenka. In imamo še jedno imenovanje u Lončarev svetovalni odbor, član svetovalnega odbora, veleposlanik Izraela Haim Koren, imenovan je za novega veleposlanika države Izrael u Egiptu. To su novice iz IFIMES-a, a zdaj bi se u imenu inštituta rad zahvalio gospodu Kacinu, doktoru Podbregarju, na gostovanju, vam da ste se ozvali našem povabilu, veselimo se srećanja s vami tudi u prihodnje, sveda pa vas vabimo na nadaljevanje cikla pogovor za zanimivimi sugovornik iz političnega življenja doma u Tujini in se vidimo na naslednjem dogodku. Najljepše hvala vsem.